da boste skupaj brali. Izvolim. Druga Mojzesova, 32, to poglavje, od skupaj bomo brali. Da mislim, da bo tudi za vas zelo zanimiva zgodba, ker je veliko nauko za vse starosti. Druga Mojzesova, 32. poglavje, naslov ste že videli, zabavno bogoslužje pod Sinajem. In v glavnem bomo brali iz tega poglavja, tako da lahko imamo ves čas odprto sveto pismo v tem drugi Mojzesovi 32. poglavju. Citate bom pa brala iz knjige Očaki in preroki. Preberimo najprej prvo vrsto. Ko je ljudstvo videlo, da je Mojzes odlašal priti z gore, se je zbralo pri Aronu in mu reklo, vstani, naredi nam bogove, ki bodo hodili pred nami. Kajti ta Mojzes, mož, ki nas je izpeljal iz egiptovske države, ne vemo, kaj se mu je zgodilo. Ko je ljudstvo videlo, da Mojzes odlaša priti z gore, se je zbralo pri Aronu in mu torej reklo to, kar smo sedaj prebrali. Naredi nam bogove, kajti ta Mojzes, mož, ki nas je izpeljal iz egiptovske države, ne vemo, kaj se mu je zgodilo. V teh vrsticah beremo pomembno dejstvo o nas ljudeh. V svojem življenju rabimo vodje. Želimo biti vodeni. Želimo, da nekdo namesto nas da pobudo, naredi načrt in nas potem tudi usmerja. Le redki radi pri tem izstopam. Spomnimo se pri prostih primerov. Že ko se odpravljamo na kakšen izlet, rabimo nekoga, ki bo dal predlog, nas zbral, uskladil in nas potem tudi vodil. Ko gre za projekte v službi, v cerkvi, rabimo tudi nekoga, ki bo različne ideje zbral, jih uredil, naredil načrt, razdelil naloge, jih uskladil, nas na to usmerjal in preverjal, kako poteka izvajanje. In tako je tudi prav. Koga pa so Izraelci želeli namesto Mojzesa? Kaj smo prebrali v tej vrstici? Koga so želeli? Želeli so, da jih vodijo bogovi. Naredi nam bogove. Le, odkod jim ta ideja? Res, da je med njimi bila tudi mešana množica in sicer v drugi Mojzesi v 12. poglavju 38. vrstici tudi piše, pa tudi v 4. Mojzesovi 11. poglavju 4. vrstici sveto pismo to množico imenuje drhal. Izraelci so pa pri tem živeli v Egiptu. Dvomim, da so tam imeli bogoslužje. Kakšnim bogom so služili Egipčani? Takšnim, ki so narejeni s človeško roko. In ljudstvo sedaj ravno takšne bogove zahteva. Prišli so k Aronu in rekli, naredi nam bogove. Ali se je Aron obotavljal? Ne. Ali kje piše, da je posvaril, da to ni v redu? Ne. Nič takega ne piše. V drugi vrstici, 32. poglavja, beremo, Aron jim je rekel, izderite zlate uhane iz ušes svojih žena, sinov in hčera in jih prinesite. In kaj se je zgodilo? So se uprli? So Arona opozorili, da so verižice podedovali od svoje babice, da so uhani predragi, da jih je škoda za kaj takega? Tudi o tem nič ne piše v teh vrsticah. Berimo tretjo vrstico. In vse ljudstvo si je izdrlo zlate uhane iz ušes in jih prineslo Aronu. Kakšna enotnost? Brez godrnjanja je vse ljudstvo izdrlo zlate uhane iz ušes in jih prineslo. V knjigi Očaki in preroki, avtorica Ellen White piše v 28. poglavju, upal je, da jim ponos ne bo dovolil take žrtve, toda voljno so dali svoje okraske. V 32. poglavju druge Mojzesove knjige beremo od 4. in 5. vrstico dalje. Vzel jih je iz njihovih rok vse to oblikoval z dletom in naredil ulito tele. Tedaj so ljudje rekli, to so tvoji bogovi Izrael, ki so te izpeljali iz egiptovske države. Ko je Aron to videl, je pred teletom postavil oltar, na to je razglasil, jutri bo praznik za Gospoda. Tisti Aron, ki ga je Bog predlagal, ki naj namesto Mojzesa vodi izraelsko ljudstvo, ko se Mojzes tako dolgo obotavljal in izgovarjal, je sedaj prevzel vodstvo, da kam jih je pelel? Pred zlato tele.
Pred zlato tele je postavil oltar in sklical praznik za gospoda. In to dejanje me je spomnilo na nekaj, kar se je zgodilo pred več kot, oziroma več kot tisoč let pozneje od tistega trenutka. Pa naj ob tem omenim, da ta pridiga ni nastala v tem času decembrskem, ampak pred enim letom marca. Kako je prišlo do tega, da so krščanski verski voditelji zamenjali poganske praznike za gospoda? Berem citat iz enciklopedije verstev sveta. V začetku 7. stoletja je papež Gregor I. dal misionarjem na podeželju navodila. Ne podirajte svetišč njihovih lažnih bogov. Namesto tega jih poškropite z blagoslovljeno vodo in postavite vanje nove oltarje. Poganski narodi so zelo dobro poznali pomen enakonoči in sončnih obratov. Te pojave so častili na podoben način, kot je tukaj opisano v 32. poglavju 2. Mojzesove knjige. Praznovanja so trajala tudi do več dni. Berem citat naprej. Da bi pospešili proces uveljavljanja krščanstva, so prvi cerkveni očetje krščanstvo prilagodili poganskim verskim izročilom. Tako so v krščansko obredje vključili nekaj poganskih prvin, nekatere poteze lokalnih božanstev pa pripisali krščanskim svetnikom. Rojstvo solarnih božanstv, poganske praznike, svečeniki elegantno so preobrazili v krščanske praznike, praznike za gospoda. Sprašujem se, ali so jih res preobrazili. Če je zlato tele na mestu božanstva in se potem skliče praznik za gospoda, čigav je v bistvu ta praznik? Če se na praznik sončnih božanstv razglasi praznik za gospoda, čigav je v resnici tak praznik? Če se resnica meša z lažjo, kakšne praznike dobimo? In tako se kristjani spominjamo praznikov tistih ljudstev, ki niso poznali pravega Boga, namesto praznika, za katerega je Bog rekel, naj se spominjamo, to pa je sobota. Edina zapoved, ki se začne za spominjaj se. Berimo naprej. 6. vrstico 32. poglavja 2. Mojzesove knjige, ki pravi takole. Drugo jutro so ljudje zgodaj vstali, darovali žgalne daritve in prinašali mirovne daritve. Potem so sedli jest in pit in so vstali, da bi se zabavali. Skoraj kot na pravem bogoslužju. Imeli so božanstvo, imeli so oltar, darovali so daritve, imeli so skupno kosilo in so se zabavali. Je kaj narobe? Seveda mi danes vemo, kaj je bilo narobe. Ko tako beremo zgodbo od začetka in vemo njen konec. Ampak uživimo se malo v to zgodbo in si predstavljajo, da smo sredi tega ljudstva. Še pred kratkim smo bili sužnji. Delali so samo tisto, kar jim je bilo rečeno. Pojavil pa se nek človek, ki je trdil, da ga je Bog poslal, da jih reši, dogajali so se tudi nekateri čudeži, ki so jih lahko naredili tudi faraoni vraži. Razen enega. Na to bi jih skoraj ujela faraonova vojska, vendar se tudi tukaj zgodi čudež in oni obljubijo, da bodo sledili Bogu, ki ga je Mojzes predstavil. Sedaj pa tega Mojzesa ni več. Zapisanih zapovedih tudi še niso imeli. Vpliv mešane množice je tudi bil močan. Ali so to lahko opravičila? Ja ali ne? Ne, zakaj ne? V 2. Mojzesovi 20. poglavju, 18. vrstici, kaj beremo? Lahko imamo to odprto, pa samo gremo par poglavij nazaj. 2. Mojzesa 20.18. Druga Mojzesova 20. poglavje, 18. vrstica. Vse ljudstvo je zaznavalo grmenje, bliskanje, glas roga in kadečo se goro. Ljudstvo je videlo in trepetalo in stalo odaleč. Rekli so Mojzesu, ti govori z nami in poslušali bomo. Bog pa naj ne govori z nami, da ne umremo. Imeli so torej ustna navodila samega Boga in zaobljubili so se, da bodo poslušni. Vendar v tem besedilu nikjer ne piše, da bi kdorkoli sedaj vstal in povedal, da je bilo karkoli narobe. Niti Aron. Niti Aron ni z eno samo besedo omenil, da bi bilo karkoli narobe. Odzvali so se in nesebično darovali svoje zaklade. Uživali so na zabavnem bogoslužju.
Ali je možno, da Božje ljudstvo zapade v takšno stanje, da se ne zaveda, kaj sploh bi lahko bilo narobe? Kako so se sploh zavedali, da je karkoli bilo narobe? In kako mi danes vemo, kaj je bilo narobe? Lahko poveste, če želite. Kako mi danes vemo, kaj je bilo narobe? Berimo od 7. vrstice dalje. 32. poglavje 2. knjige Mojzesove. Tedaj je Gospod rekel Mojzesu, pojdi, stopi dol, kaj ti tvoje ljudstvo, ki si ga izpeljal iz egiptovske dežele, se je pokvarilo. Hitro so krenili iz pota, ki sem jim ga zapovedal. Naredili so si ulito tele, se mu priklanjali, mu darovali in rekli, to so tvoji bogovi, ki so te izpeljali iz egiptovske dežele. Sam Bog se je torej umešal in bo točno povedal oziroma naštel, kar je bilo narobe. Ljudstvo se je pokvarilo, hitro so krenili iz pota, naredili so ulito tele, se mu priklanjali, so mu darodavali daritve in so ga razglasili za Boga, ki jih je izpeljal iz egiptovske dežele. Sam Bog se je torej umešal v to dejanje, dogajanje pod goro in natančno povedal, kaj ljudstvo pod vodstvom duhovnika Arona počne narobe. Zanimivo je, kako je Bog začel stavek, 7. vrstica. Pojdi, stopi dol, kaj ti, čigava ljudstva? Tvoje ljudstvo. Zakaj Bog sedaj pravi Mojzesu tvoje ljudstvo? S temi besedami je Bog naznanil, da Izraela ne priznava več za svoje ljudstvo. Bog me torej ne more imeti za svojega otroka, če ga nadomestim s predmetom, ki me bolj veseli, kakor Božja navzočnost. V nadaljevanju 9. vrstice beremo, videl sem to ljudstvo, to je trdovratno ljudstvo. 10. vrstica, zdaj me pusti, da se vname moja jeza proti njim jih pokončam, tebe pa napravim za veliki narod. Zakaj Bog prosi Mojzesa sedaj za dovoljenje, da jih dokonča? Oziroma pokonča. Zakaj Bog Mojzesa prosi za dovoljenje, da pokonča izraelsko ljudstvo? Mogoče tudi zaradi tega, ker Bog spoštuje dogovor. Ko je se Mojzes sprva obotavljal, da ne bi izpeljal ljudstvo iz Egipta in da ne bi rad bil vodja, mu je Bog obljubljal, da ga bo vodil in usmerjal. Zato sedaj na nek način prosi Mojzesa za dovoljenje, da uniči to nepokorno ljudstvo. In sedaj je usoda Izraela v Mojzesovih rokah. In če bi se tudi Mojzes strinjal z Božjim predlogom, bi celotno ljudstvo tukaj tragično končalo svoje potovanje po puščavi obljubljeno deželo. Berimo 11. vrstico naprej. Mojzes pa je blažil obličje Gospoda, svojega Boga, in je rekel, zakaj Gospod se vnema tvoja jeza proti tvojemu ljudstvu, ki si ga izpeljal iz egiptovske dežele z veliko močjo in z močno roko? Zakaj ne bi Egipčani govorili rekli, s hudobnim namenom jih je izpeljal, da jih pomori v gorah in iztrebi z površja zemlje? Odvrni se od svoje togotne jeze in naj ti bo žal zaradi hudega, ki si ga namenil v svojem ljudstvu. Spomni se svojih služavnikov. In potem Mojzes naprej našteva imena Božjih nekdanjih služavnikov. Usoda Izraela je torej v tem trenutku bila v Mojzesovih rokah. Kaj pa je med tem počelo to ljudstvo? Sedli so jest in pit in so stali, da bi se zabavali. Ali je danes kaj drugače? Kdo je v središču prej omenjenih krščanskih praznikov? Hrana, pijača, darila ali pomen praznikov? In vsem tem blišču, ki si ga tudi ti danes, Katja, omenjala, ne, v lučkah, darilih, nakupovanjih. Kakšen je Jezus? Kako velik je Jezus? Kje se nahaja? Plastična punčka v jaslicah. Ampak pustimo sedaj te praznike in druge in se osredotočimo nase. Kje je danes naš veliki duhovnik? Na Teliškem svetišču. Kaj počne?
posreduje za svoje ljudstvo. Se nam zdi, da odlaša svoj prihod. Kako preživljamo čas med tem, ko čakamo na njega? Ali mu služimo na pravi način? Ali imamo le obliko bogoslužja ali služimo pravemu Bogu? Kako vedeti razliko? Rekli smo, da so Izraelci imeli predmet, okrog katerega so se zbirali, oltar, na katerem so darovali daritve, imeli so skupno kosilo in zabavali so se. Mogoče bi najprej pomislili, da je zabava bila tisto, kar je bilo napačno. Mar Bog ne želi, da bi ljudstvo uživalo v življenju? Preberimo, za kakšne vrste zabave je šlo, 2. Mojzesa, 32. poglavje, smo še vedno v njem, beremo od 17. do 19. vrstice. Od 17. do 19. Ko je Jozue slišal, kako ljudstvo dela hrup, ko upije, je rekel Mojzesu, v taboru je bojni hrup. Ta pa je rekel, to ni hrup ukajočih ob zmagi, ne hrup upijočih ob porazu, hrup prepevajočih sliši. Ko se je približal taboru in zagledal, je zagledal tele in kolo. Pesem in ples kot sestavni del bogoslužja. Pa saj je tudi David plesal. In o tem beremo v 2. Samuelovi knjigi v 6. poglavju, 12. vrstice naprej. Ko je David slišal, da je Bog blagoslovil hišo Obed-Edoma zaradi Božje skrinje, je David, medtem ko so nosilci nosili skrinjo, na vsakih 6 korakov, kaj je počel? Daroval daritve in medtem na so moč rajal pred Gospoda. Tudi ostalo ljudstvo, ki je spremljalo skrinjo, je vzklikalo in trobilo trobente. Tukaj je tudi bilo zbrano ljudstvo. Bil je tudi duhovni vodja. Imeli so tudi predmet, Božjo skrinjo. David je rajal. Tudi oni so darovali daritve in jedli. Oglejmo smo si sedaj te podrobnosti. Na eni strani torej dogodek iz 2. Mojzesove knjige 32. poglavja, na drugi strani pa dogodek iz 2. Samuelovi 6. poglavja. V obeh primerih so imeli predmet. V enem primeru je to bila tele, v drugem primeru je bila skrinja. V enem primeru so imeli oltar, na katerem so darovali daritve, tudi na drugem primeru so darovali daritve. Imeli so skupno kosilo oziroma jedli so skupaj, v Aronovem primeru so se ljudstvo zabavalo, v desnem je David rajal. Iste prvine bogoslužja kot pri Sinaju in vendar nikjer v teh vrsticah ne beremo, da se je Bog umešal in rekel, da je kaj narobe. Le Davidovi ženi Mihali se je zdelo, da je nekaj narobe. Ob bogoslužju, ki ga je vodil Aron, pa sta se razvezila in Mojzes in Bog sam. Berimo še enkrat 19. vrstico v 32. poglavju. Ko se je približal taboru in zagledal tele in kolo, se je Mojzesu vnela jeza. Vrgal je plošči iz rok in jo razbil pod goro. Kaj je bilo tisto, kar je Mojzesa razjezilo? V čem sta se ti dve bogoslužji razlikovali? Kaj odprej naštetega ni sodilo v prvine bogoslužja? In po čem lahko mi danes prepoznamo prvine pravega in lažnega bogoslužja? Koga so častili pod Sinajem? Tele. Predme. Kdo je bil v središču takšnega bogoslužja? Ljudstvo, ki se je zabavalo. Ključna stvar, za katero je sam Bog povedal, da je bila narobe, pa je zapisana v 8. vrstici. Naredili so si ulito tele, se mu priklanjali, mu darovali in rekli, to so tvoji bogovi, ki so te izpeljali iz egiptovske dežele. Imeli so napačno osebo v centru bogoslužja in to je bilo ključno. Vse ostalo je na videz bilo podobno pravemu bogoslužju. Bistvo pravega bogoslužja je čaščenje prave osebe. Bistvo torej pravega bogoslužja je v čaščenju prave osebe. Karkoli počnemo in kjerkoli se nahajamo, Bog mora biti v centru našega življenja in našega bogoslužja. Bistvo torej bogoslužja je služenje pravi osebi. Zelo kratko in jedrnato definicijo bogoslužja beremo tudi v Rimljanom 11. poglavju, 36. vrstici. Rimljanom 11. poglavje.
36, kaj pravi? Kaj ti iz njega, po njem in zanj je vse njemu slava na veke. In potem 12. poglavje, prva vrstica, ker je torej Bog tako usmiljen vas, roti in bratje, darujte svoje telesa v živo, sveto in Bogu všečno žrtev. To je vaše smiselno bogoslužje. Pri bogoslužju vedno gre za dajanje slave nekomu in žrtvovanje nečesa z naše strani. Pavel v tem besedilu poudarja, da je bogoslužje pravo in smiselno, če je Bogu všečno. Bistvo bogoslužja je, da mora biti sveto in všečno Bogu. Ne sveto in všečno Bogu, ne sveto in všečno moji kulturi, ne sveto in všečno mojim prijateljem, ampak sveto in všečno Bogu. To pravi vrstica v 12. poglavju Rimljanom. Naslednje logično vprašanje je, kako pa naj to vem? Berem citat, verjetno iz neke duhovne knjige za jutarnice, kjer se nisem zapisala, piše pa takole. Svetopisanske resnice so kakor skriti biseri. Treba jih je iskati in skrbno izkopavati. Kdo se zadovolji s površnim znanjem svetega pisma, bo svojim površnim znanjem, ki ga ima, za zelo globoko govoril o njegovih protislovih in dvomih o njegovi veljavi. Toda ljudje, katerih srce je v skladnosti z resnico in dolžnostjo, bodo preiskovali svetopismo s srcem, ki je dovzetno za božanski vpliv. Ko smo pred kakršnokoli dilemo ali kakšno odločitvo nasploh, ne samo kadar gre za bogoslužje, si preprosto zastavimo na naslednje vprašanje. Ali je to, kar želimo početi, sveto in všečno Bogu? Svetopisemsko besedilo v Rimljanom se zaključuje z besedno zvezo, to naj bo vaše smiselno bogoslužje. Kaj je torej pravo bogoslužje, slavljenje prave osebe in žrtev pravi osebi? V centru pravega bogoslužja nisem torej jaz in tisto, kar je meni všeč, ampak tisto, kar je všeč Bogu. Seveda smo mi danes toliko inteligentni, da ne bomo slavili in žrtvovali se za predmete. Koliko resnično zveni ta stavek. Večkrat smo že slišali, da karkoli ali kdorkoli je na prostoru slavljenja v mojem življenju, predmet mojih največjih želja, center mojega obstoja, moj zaklad, moja zagnanost, moje poželenje, moje navdušenje, to je tudi center mojega bogoslužja in moj Bog. Apostol Pavel celo pravi, da je nekaterim njihov trebuh Bog. Kako je to mogoče? Če razmišljamo samo o tem, kdaj bomo jedli in kaj bomo jedli in se vse vrti samo okoli hrane, je lahko tudi trebuh, moj Bog. Kdo ali kaj je v središču slavljenja? Je najbolj pomembna stvar ali oseba v mojem življenju. Tudi kadar gre za glasbenike. Na eni strani so vedno oboževalci, na drugi strani pa glasbeni idoli oseba, ki jo obožujejo. Idoli so vedno na odru, občinstvo pa okoli največkrat pod njim. Vedno je nekdo na odru, oboževalci pa okrog njega, nekoga obožujejo in so nekaj za njega tudi pripravljeni žrtvovati. Ker pa imamo v življenju vse omejeno, omejen čas, omejen denar, omejene moči, se zato tudi odločamo in določamo prioritete, kako bomo porabljali svoje vire. Teoretično je naše srce vedno na strani pravega Boga, je tako. Praksa pa včasih lahko pokaže tudi kaj drugega. Ne bomo ravno izdelovali zlatega teleta, vendar če posvetne metode in sebi všečne ideje postavljamo v center bogoslužja, smo lahko tudi mi na istem. Berem citat iz knjige Očaki in preroki. Ko sta se Jozue in Mojzes približevala izraelskemu taboru, sta videla, da ljudstvo upije in pleše oko svojega malika. To je bil prizor poganskega praznovanja, posnemanja malikovalskega proslavljanja Egipčanov, ki se je tako zelo razlikovalo od svečanega in spoštljivega češčenja Boga.
zgodovinski vzorec se ponavlja. Zakaj bi služili Bogu samo na predpisan način, če pa je toliko drugih načinov? Saj nam je Bog dal razum in sposobnost ustvarjanja, kaj ne? In Kain je tudi podobno razmišljal. Adamov minjeni sin. Zakaj bi prinašal živali, če lahko prinese rastline? Pa še logično se mu je zdelo, saj bo manj škode, če prinese zelenjavo, namesto da bi ubijal živali. Vsakič, ko dobimo kakšno idejo, da bi Bogu služili na svoj način, iz kakršnihkoli razlogov, z dobrim ali slabim, nameni pozabljamo na bistvo, a bistvo je le v poslušnosti Bogu in njegovi volji. Bistvo je le v poslušnosti Bogu. Berem še en citat v knjigi Očakim preroku, ker piše, da Boga treba častiti svečano in spoštljivo, nam pa se včasih to zdi zastarelo in iščemo v sebi všečno bogoslužje. Pomembno vprašanje, ki se tukaj zastavlja, je, kdo je danes sposoben in na kakšen način lahko prepozna, ali gre za svečano in spoštljivo bogoslužje ali za zabavo. Očakim preroki, citat pravi, z izgovorom, da imajo praznik za gospoda, so se Izraelci prepustili požrešnosti in samopašne veseljačenje. Oblika bogoslužja niti ni tako pomembna. Lahko imamo bogoslužje zjutraj, zgodaj, lahko imamo opoldne, lahko imamo zvečer, lahko se zbiramo v skromnem stanovanju ali lepo urejeni cerkvi, lahko najprej pojemo in potem podajamo Božjo besedo in obratno, lahko si izmišljujemo kreativna in izvirna imena in vendar, če ni Boga na bogoslužju, ni pravega bogoslužja. Če ne častim Boga na bogoslužju, ni pravega bogoslužja. Pa se spustimo na zemljo spet malo. Kdo je v centru pozornosti na podelitvi Oskarjev? Filmi, filmski igralci, njihovi soustvarjalci, ameriška filmska industrija in akademija enkrat letno slavi sama sebe. Čez leto pa zbira ogromno denarja. Nekdo nekaj za to žrtvuje, da bi slavili filmske igralce in njihove dosežke. Kakšna slava in glamur. In komu dajo slavo? Sami sebi. Mogoče v svojem življenju nikoli ne bom stopila, ali pa vi mogoče nikoli ne boste stopili na najdaljšo rdečo preprogo, in vendar se lahko zgodi, da častimo sami sebe in svoje dosežke. Modri Salomon pa pravi, da vse ima svoj čas. Tako obstaja ta krajni prostor tudi za naše dosežke. A je tako? Ampak zato obstajajo kaj? Različna društva. Cerkev pa se ravno potem tudi razlikuje od društev. V društvih se zbiramo zaradi naših interesov. Včasih tudi radi tekmujemo in si podeljujemo tudi nagrade za naše dosežke. Če mi je všeč nogomet, kam bom šla, Željko že ve. Če mi je všeč petje, se bom pridružila pevskemu zboru. Če mi je všeč šah, bom šla v šahovsko društvo. Če mi je všeč ribolov, se bom pisala v ribiško društvo. V društvih se torej zbiramo zaradi naših interesov in se veselimo svojih lastnih dosežkov. Na bogoslužju pa je ravno obratno. Je v centru naš Bog in veselje in čaščenje pripada le njemu. Oblika bogoslužja ni tisto, kar naredi, da bo bogoslužje pravo. Ne pozabimo, da so Izraelci imeli skoraj vse prvine pravega bogoslužja. In Bog ni začel s tem, da bi najprej obsodil to, da so se na bogoslužju zabavali. Bog ni začel s trganjem listja. Bog se je lotil trganja korenin. Mi ljudstvo, ljudje smo nagnjeni temu, da trgamo liste. Ali je ta vrsta pesmi primerna za bogoslužje, ali bi ta ura bila mogoče boljša, ali bi ta vrstni red mogoče bil boljši, ali bi stali, ali bi klečali. Ne, Bog se ne ukvarja z obrobnimi temami, on zadene v samo bistvo. Hitro so krenuli s pota, ki se mi ga zapovedal. Kaj je odgovoril Samarjan, ki ga je vprašala? Mi molimo na tej gori, oni na uni, na kateri misliš ti, da bi bilo prav? Se je Jezus odločil za goro? Tisti, ki moli v duhu in resnici, ta je na pravilni gori. Kako se pogosto v našem življenju ljubezen do,
užitka preobleče v podobo pobožnosti. Vera, berem citat, ki dovoljuje ljudem, da se predajo sebičnim ali čudnim zadovoljstvom, medtem ko opravljajo brede čaščenja, je množicam danes prav tako v veselje, kakor je bila v Izraelitih. Kdo je bil glavni pobudnik v bogoslužju z zlatim teletom? V knjigi Očak in preroke piše, da mešana drhal je bila prva, ki je popustila godrnjanju in nepotrpežljivosti, v njej so bili voditelji odpadništvo, ki je temu sledilo. Pa imamo grešnega kozla. Če želimo poiskati krivca, lahko vedno krivdo zvalimo na koga drugega. Odgovornost za naša dejanja pa je kje? Vedno na naši strani. In vendar je naš vpliv zelo pomemben. Od vseh grehov, ki jih je Bog kaznoval, ni noben v njegovih očeh ogabnejši od tega, ko druge spodbuja greh, pravi citat Očak in preroke. Noben v njegovih očeh ni ogabnejši od tega, ki druge spodbuja grehu. Zelo pomembno vprašanje tudi za nas danes. Kakšno pobudo dajem, tudi ko gre za bogoslužje? Kdo je v centru slavljenja in kaj sem za to pripravljen žrtvovati? Kako so se dogodki odvijali naprej? Mojzes beremo, da je Gospodu bilo žal zaradi hudega, o katerem je govoril, da bi storil svojemu ljudstvu. In vendar, ko se je Mojzes vrnil z gore, s ploščami, slišal hrup in zagledal tele in ljudstvo, ki je plesalo okrog njega, kaj se je zgodilo, kaj piše 20. vrstica druge knjige Mojzesove 32. poglavja. Kaj piše? Zgrabil je tele, ki so ga naredili in ga sežgal v ognju. Mojzes se je razjezil. Kaj je Mojzesa tako razjezilo? Čeprav je bil obveščen o dogajanju, očitno ni pričakoval tako strašnega prikaza Izraelove izpirjenosti in to ga je razjezilo. In tukaj je tudi odgovor na vprašanje, kdo in na kakšen način lahko prepozna razliko med spoštljivim čaščenjem in razozdano zabavo. Mojzes, ki je pravkar prišel iz Božje navzočnosti, iz navzočnosti Božje slave, je takoj zaznal razliko med spoštljivim bogoslužjem in samopašnim veseljačem. Samo tisti, ki prihaja iz navzočnosti Božje slave, lahko tudi danes takoj zazna razliko med spoštljivostjo in samovoljo. Prizor, ki ga je Mojzes videl, pogled na zlato tele in razozdano množico, ga je navdal z jezo. Na to je vprašal Arona, tistega Arona, ki ga je nekoč predlagal, naj vodi Izrael iz Egipta. Vprašal ga je, kako se je lahko kaj takega zgodilo. In Aron je vse podrobno razložil, vse razen tega, kako je nastalo zlato tele. Zanimiva razlaga. Kaj je rekel Mojzesu? Vrgajo zlato tele v ogen in kaj pravi 24. vrstica? Išlo je tele. Je res bilo tako? Kaj smo brali v četrti vrstici? Kaj piše v četrti vrstici? 32. poglavja. Vzel jih iz njihovih rok, vse to oblikoval z dletom in naredil ulito tele. Sedaj pa Mojzes pojasnil, da je išlo zlato tele. Minimaliziranje greha. Kako pogosto prav pride tudi danes? Mojzes je očitno bil edini, ki se je zavedal resnosti tega dogodka in je bil edini, ki je lahko tudi kaj ukrenil. 26. vrstica pravi, in Mojzes se je postavil k vratom v tabor in rekel, kdor je za Gospoda k meni. Edina rešitev za takšno brezupno stanje je prestop na Božjo stran. In kaj pravi naprej, vsi Levije sinovi so se zbrali pri njemu. In dejanje, ki je sledilo, je bilo zelo boleče. Tisti, ki so stopili na Božjo stran, so morali izvršiti sodbo nad tistimi, ki se niso hoteli ločiti od greha. Čeprav je Bog slišal in uslišal Mojzesov molitev in prizanesel Izrael uničenje, je moralo biti njihovo odpadništvo očitno kazovano. Kdor ni sodeloval v odpadništvu, je moral stopiti na Mojzesovo desno stran, kdor pa je bil kriv in se je spokoril, pa na levo stran. Ukaz so ubogali. Ugotovili so, da Levijev rod ni sodeloval v malikovalskem čaščenju.
Bilo pa je iz drugih rodov veliko število takih, ki so grešili, zdaj pa so se spokorili. Evangelij je vesela novica, vendar je lahko tudi žalostna za tiste, ki se nikakor ne morejo ločiti od greha. Ali ostanejo pri svojem napačnem prepričanju. Velika skupina, v glavnem mešana množica, ki je tudi zahtevala, da bi napravili tele, pa je trmasto vztrajala v svojem uporu. Mojzesovo povabilo, kdor je za gospoda k meni, se jih ni dotaknilo. Tudi mi danes živimo med mešano množico. Mogoče ne bomo nikoli tako očitno služili zlatemu teletu, kot ta skupina na tej sliki, saj običajno rečemo, to delajo primitivna ljudstva. Kaj bomo pa z bolj prefinjenimi oblikami kljuboval na pravemu Bogu? Veste, kje se nahaja bronasti bik? Kdo ve? Razen Željka, ki je to pridigo že poslušal. Kje se nahaja bronasti bik? V New Yorku na Wall Streetu. V finančni četrti, kjer se vrtijo in vrstijo največje borze na svetu. Bronasti bik prepoznaven po vsem svetu kot simbol denarja. Zanimivo, da so ga ravno tja postavili. Čeprav mogoče nikoli ne bomo izdelali zlatega teleta in se ne bomo na borzi gnali za velike vsote denarja, mešana množica lahko ima močan vpliv tudi na nas danes. Rešitev pa je v tem povabilu Mojzesov in naše danes. Dolje za gospoda k meni. Sedaj pa vprašanje za vse nas, tudi za najmlajše. Ali lahko pogumno in trdno storimo za tistim, kar je prav, za svojim prepričanjem tudi v šoli? Če nas je šolci ne mislijo tako in nas mogoče tudi prepričujejo v nasprotno. Kaj pa v službi? Kaj pa doma? Če tudi mogoče cel razred meni, da je pijača ok, in če nas bo celo profesorica v to želela prepričati in nam bo tudi pokazala, kako se lahko zmerno pije, ali smo dovolj močni, da rečemo ne. In verjemite, to ni izmišljen stavek, to se dejansko zgodilo. Učiteljica, razredničarka je hotela v razred prinesti alkohol in pokazati otrokom, kako se pravilno pije, da se ne opijejo. In potem sem jaz hvaležna svojim otrokom, da mi to povedala, prišla do učiteljice in rekla, da midva z možem ne pijeva, nikoli nisva pila, in da bi midva želela, da nekdo našim otrokom in mladini pokaže, da je možno živeti normalno življenje, da se je možno tudi veseliti brez alkohola. In seveda potem učiteljice je odnehala svojega projekta. Ali smo dovolj pogumni, da se postavimo za tisto, kar menimo, da je prav? Ali s svojim zgledom vabim ljudi gospodu, ali se pridružujem mešanim množici. Čeprav na spitu vsi lahko goljufajo, ali lahko ostanem na Božji strani in pišem test brez goljufanja. Isto velja tudi za nas, ki hodimo v službo. Tudi če vsi goljufajo, recimo pri prihodu in odhodu iz službe, ali lahko ostanemo na pravi strani in smo pošteni. Ali pa, ko gre za komercialne praznike. Ali moramo slepo slediti, ali lahko ostanemo na pravi strani, ali moramo slediti množici. Ali svojim zgledom vabim ljudi gospodu, ali se pridružujem množici. Včasih bo dovolj zgled, včasih pa potreba tudi kaj povedati. Berem še en citat iz naukov, ki smo jih preučevali lansko leto. Ljubezen niso samo poljubi in lepe besede. Včasih nam nalaga, da pokaramo prijatelja ali otroka, zaradi česar tvegamo, da bomo videti neprijetni, obsojajoči ali kritični. Če spregovorimo, da celo izgubimo prijatelja. Ampak, kakšni prijatelji smo, če ne opozorimo prijatelju na njihovo početje, še posebej, če jim to dejanje škodi? Odprta graja je lahko tudi znamenje, da naša ljubezen ne temelji na slepilu in pretvaranju, marveč na resnici in zaupanje. Mojzes je bil edini, ki je med vso to mešano množico trdno stal in ostal na gospodovi strani. K
Kako je njemu uspelo, ostalim pa ne? Danes smo v nauku tudi to rekli. Mojzesovo srce je pripadalo Bogu in v njem je bilo prostora le za Boga in Božje otroke, za katere je bil pripravljen dati svoje življenje. Beremo 30. vrstico 32. poglavja in se približujemo zaključku tega dogodka. Drugi dan je Mojzes rekel ljudstvu: "Zgrešili ste velik greh, a zdaj pojdem gor Gospodu. Morda dosežem spravo za vaš greh." Vrnil se je Gospodu in rekel: "Oh, to ljudstvo je zgrešilo velik greh. Naredili so si bogove, boga iz zlata. Vendar zdaj, ko bi ti odpustil njihov greh, če pa ne, izbriši, prosim, mene iz svoje knjige, ki si jo napisal." Izbriši, prosim, mene. Ste kdaj doživeli kaj takega? Naredili ste nekomu nekaj zelo groznega in ta oseba je bila pripravljena moliti za vas. Tako dobro, da je ne, če nekdo reče: "Jaz bom molil zate." Bog takšne Mojzesove žrtve ni sprejel. Ampak mu je rekel, 33. vrstica: "Kdor je grešil zoper mene, ga bom izpisal iz svoje knjige. Pojdi zdaj, vodi ljudstvo tja, kamor sem ti rekel. Glej, moj angel pojde pred teboj, a na dan svojega obiskanja jih bom kaznoval za njihov greh." Vsak je torej odgovoren za svoj greh. Mešana množica lahko ima zelo močan vpliv. Naši prijatelji, naši sorodniki, družinski člani in vsi, s katerimi vsak dan prihajamo v stik, lahko vplivajo na nas. Vendar je vsak odgovoren za svoj greh. Rešitev pa je kje? Edino v prestopu na Božjo stran. Kdor je za Gospoda, k meni. V podnožju Sinaja se lahko dogajajo grozne stvari, vendar nas Bog vabi, da vstopimo na njegovo stran. Če tudi se nam zdi, da naš odrešenik predolgo odlaša, ne pozabimo, da kaj počne za nas, moli za nas. In dokler bodo njegove zapovedi v našem srcu, ni nevarnosti za greh. Stopimo na Božjo stran, preiščimo svoje življenje, preverimo, kdo je na mestu našega božanstva in postavimo Boga v središču svojega življenja ali pa ga vrnimo nazaj v središče svojega življenja. Prestopimo na Božjo stran in ostanemo na Božji strani. Amen. Amen.